pa nas čaka najbolj razburljiva, smrtonosna tekma hitri lončki. Juž, predstavljam si, da je pri vas bolj napeto kot v kakšnem električnem transformatorju. Se strinjam, Rok, med tekmovalci je že čutiti vznemirjenost in osredotočenost. Ekipa osnovne šole Gustava Šiliha Velenja recimo že polira svoje lončke, zato da jim bodo potem hitreje povzeli iz rok. Ja, osnovna šola Frana Roša Celje pa išče prednost v gledanju hitrih tekmovalcev, ki hitro zlagajo hitre lončke. Katerega vplivneža oziroma vplivnico spremljate? Aha. No, jaz imam tudi kar nekaj objav glede hitrih lončkov na Instagramu. Kaj pa jaz? Ja, ampak jaz sem hitrejša. Na, dajte mi sem telefon, ni lepo imeti telefon v družbe, ne? Osnovna šola Frana Roša Celje, Max, Alja in Alina, povejte mi, kakšni so bili najboljši časi na treningih? Bil naš najboljši čas, so sem imeli 40. Neca, Nika in Ana, tri punce, to mi je zelo všeč. Povejte mi, kako ste se zbrale? V bistvu je bil tak ful slab dan, pa pride učiteljica čez vrata pa reče, kdo ve, kaj so hitri lončki. In dan je takoj ratal boljši, zdaj je samo še čas, da začnemo. Mm-hmm. Ste pripravljeni? Smo. Ja. Pozor, zdaj! Demo, demo, demo! Štajerski derbi je v teku, ekipi sta čisto izenačeni. Dejmo, rdeči, dejmo, zeleni! Maksa dejstvo, da je edini fant na tekmi, ne straši in že predaja prvi. Zdaj pa se svetlikajo spolirani zeleni lončki. Ja, osnovna šola Gustava Šiliha gre prva v zadnjo predajo. A tudi osnovna šola Frana Roša ni daleč zadaj. Me zanima, če so naštudirali tvoj sloviti finiš, Jasna. Bomo videli, kako upoštevajo moje Instagram nasvete. Ja, očitno boš morala še kaj posneti, zmagovalke so namreč Velenčanke. Alja pa z odličnim časom zaključuje tudi napore Celjanov. Kaj je bilo najtežje med tekmo? To, ko še ti začne podirati in pa nekaj panika zagrabi. No, odlično ste to rešile in jaz vam želim vso srečo še naprej. Mislim, da vas čakajo lepi dnevi in za nami je še ena zelo razborljiva tekma hitrih lončkov. Definitivno je vseh pet tekmovalk in tekmovalec dokazalo, da so dobro in pridno trenirali. In poleg tega celo gledali naše Instagram nasvete. A ne, Juf? Ja, jasno, ja.